Povprečen učitelj pove, boljši razloži, še boljši pokaže, največji učitelj te navdihne, kot naši nagrajenci. Navdih je pa tesno povezan z umetnostjo, umetnost s talenti. Nekateri jih v sebi odkrijajo že zelo zgodaj, tako kot Anja in Matej Pritekl, ki bosta ob spremljavi pianistke in pedagoginje Ivane Dizdarević plesala, in pa 6-letna Sara Ognjanović, ki nam bo zapela. Thank you.